Piki gre v cirkus. Poglej, mami, cirkus je prišel. Mami, je to cirkus? Ja, to je cirkuški šotor. Žoga mi je všla v šotor. Pa res. No, pojdi jo iskat. Tebi se pa mudi. Si kaj videl mojo žogo? Zelena je in modra in rumena in rdeča. Zelena in modra in rumena in rdeča. Mislim, da ne. Vprašaj kenguruja. Si kaj videl mojo žogo? Da. V cirkuški areni je. Najlepša hvala. To je moja žoga. Ne pa ni. Tvoja žoga je tamle. Da je tam. Odlično si ujel. Ti si pa res mojster. Saj ni težko. Na, ujem mi. In spet. Stoj. No, si znaš. Krasno. Komaj čakam, da bo tole videla tudi mama. Zelo spretno, Piki. Pa znaš zraven tudi ploskati? To je naš Piki.